Naprej. Recimo naprej. Rečeno naprej. Nekako naprej. Dokler nikakor naprej. Rečeno nikakor naprej. Recimo da rečeno. Zarečeno. Od zdaj recimo zarečeno. Recimo telo, kjer ga ni. Brez uma, kjer ga ni. Vsaj to. Kraj. Kjer ga ni, za telo, za biti v njem. Uselimo se van, iz njega, nazaj van. Ne. Ne iz, ne nazaj, samo van. Ostanimo v njem, najprej v njem. Še vedno. Od nekdaj vse, nikoli nič drugega. Kdaj poskusili, kdaj spodleteli. Vseeno. Poskusimo znova. Spodletimo znova. Spodletimo bolje. Najprej telo. Ne. Najprej kraj. Ne. Najprej oboje. Zdaj eno, zdaj drugo. Dovolj enega? Poskusimo drugo. Dovolj nazaj. Dovolj obeh. Zato naprej. Nekako naprej.
dokler ni dovolj obeh. Bruhnimo in pojdimo, kjer nobenega, dokler ni dovolj tega. Bruhnimo in se vrnimo. Spet telo, kjer ga ni. Spet kraj, kjer ga ni. Poskusimo znova, spodletimo znova. Spet bolje ali bolje slabše. Spet spodletimo slabše. Še vedno spet slabše. Dokler zavedno dovolj. Zavedno bruhnimo. Zavedno pojdimo. Kamor zavedno nobenega. Enkrat zavedno. Zavedno, zavedno, zavedno. Stoji. Kaj? Da. Recimo, stoji. Na koncu morala vstati in stoji. Recimo kosti. Ni kosti, a recimo kosti. Recimo tla. Ni tal, a recimo tla. Da lahko rečemo bolečina. Ni uma in bolečine. Recimo da. Da lahko kosti bolijo, dokler ni izbire razen vstati. Nekako vstati in stati. Ali pa ostane bolje, slabše. Recimo ostanki uma, kjer ga ni, da lahko boli. Bolečina kosti, dokler ni izbire razen vstati in stati. Nekako vstati, nekako stati. Ostanki uma, kjer ga ni, za voljo bolečine. Tu kosti. Še drugi primeri, če je treba. Bolečine, olajšanja, spreminjanja. Od nekdaj vse, nikoli nič drugega, nikoli tako spodleteli, slabše spodleteli, pazljivo nikoli slabše spodleteli. Mračna luč neznanega izvora, vedimo najmanj, ne ničesar ne vemo. Preveč upanja, največ, najmanj manj, najmanj več, najmanj. Ni izbere, razen stati, nekako vstati in stati, nekako stati, to ali pa stokati. Stok, ki prihaja od nekdaj. Ne. Ne stokati, samo bolečina, samo vstati. Čas je nekako poskusiti, poskusiti videti, poskusiti reči, kako najprej ležati, potem nekako klečati, pomalem, od tam naprej, pomalem, dokler končno vstati. Ne zdaj, zdaj bolje slabše spodleteti. Drug. Recimo drug. Glava povešena na pokvečenih rokah. Navpični vrh. Stisnjene oči. Sedež vsega. Kal vsega. Ustane. Glejmo v mračni praznini, kako končno ustane. V mračni luči neznanega izvora. Pred povešenimi očmi. Stisnjenimi očmi. Očmi, ki strmijo. Stisnjenimi očmi, ki strmijo. Tista senca, nekoč ležeča, zdaj stoječa, je to telo? Da. Recimo, da telo. Nekako stoječe, v mračni praznini. Kraj, kjer ga ni. Čas, da poskusimo videti. Poskusimo reči. Kako majhen. Kako orjaški. Kako, če ne brezmejen, omejen, odkudar mrak. Ne zdaj. Zdaj vemo bolje, odvemo bolje. Vemo samo, da ni ven.
Ne vemo, kako vemo, da ni ven, samo noter. Zato še eden, še en kraj, kjer ga ni, s kjer enkrat od tam ni vrnitve. Ne, ni kraja razen tega, ni kraja razen tega, kjer ga ni. Od tam nikoliko enkrat noter, nekako noter, brez čezmejen, brez odkodršni tam, brez tjakajšni tam, brez odkodršni, brez tjakajšni tam. Kje torej razen tam? Zdaj glejmo. Najprej, s hrbtom obrnjena stoječa senca. V mračni praznini glejmo najprej s hrbtom obrnjeno stoječo senco. Še vedno. Kje torej razen tam, glejmo še eno. Po malem starec in otrok. V mračni praznini po malem starec in otrok. Kdorkoli drug bi storil enako slabo. Z roko v roki gresta z enako težkim korakom. V prostih rokah... Ne. Prosti, prazni roki. Hrbta obrnjena, oba sključena gresta. Otroška roka dvignjena, da doseže držečo roko. Drži staro držečo roko. Drži in je držana. Težko korakata. Nikoli ne nazadujeta. Počasi, brez premora, težko korakata naprej in nikoli ne nazadujeta. Hrbta obrnjena. Oba sključena. Združena, zdržanima, združenima rokama. Težko korakata kot eno. Ena senca. Še ena senca. Glavi povešeni na pokvečenih rokah. Stisnjene oči, ki strmijo. V sence v mračni praznini. Ena stoji in počiva. En starec in otrok. S težkim korakom počivata. Kdorkoli drug bi storil enako slabo. Skoraj kdorkoli. Skoraj enako slabo. Slabo. Bledita. Zdaj eden. Zdaj dvojec. Zdaj oba. In se prikažeta. Zdaj eden. Zdaj dvojec. Zdaj oba. Bledita? Ne. Nenadoma gresta. Nenadoma se vrneta. Zdaj eden. Zdaj dvojec. Zdaj oba. Nespremenjena, nenadoma vrnjena, nespremenjena. Da? Recimo da. Vsakič nespremenjena, nekako nespremenjena. Dokler ne, dokler rečemo ne. Nenadoma vrnjena, spremenjena, nekako spremenjena, nekako vsakič spremenjena. Mrak. Praznina. Tudi šla? Tudi nazaj? Ne. Recimo, ne. Nikoli šla. Nikoli nazaj. Dokler da. Dokler rečemo da. Tudi šla. Se tudi vrnila. Mrak, praznina, zdaj eno, zdaj drugo. Zdaj oboje. Nenadoma šla, nenadoma nazaj. Nespremenjena. Nenadoma nazaj, nespremenjena? Da. Recimo da. Vsakič nespremenjena. Nekako nespremenjena. Dokler ne. Dokler rečemo ne. Nenadoma nazaj spremenjena. Nekako spremenjena. Vsakič nekako spremenjena. Najprej nenadoma gre eden. Najprej nenadoma nazaj. Nespremenjen. Zdaj recimo nespremenjen, za zdaj nespremenjen. Obrnjen s hrbtom. Sklonjeno glavo. Na opični vrh pod klobukom. Na temenu en sam črn rob. Hrbet črnega plašča odrezan na sredi stegna. Kleči. Bolje kleči. Bolje, slabše kleči. Zdaj recimo kleči. Od zdaj kleči. Zmogel se je dvigniti zgolj v poklek. Nenadoma gre.
Nenadoma nazaj nespremenjen, obrnjen s hrbtom, povešena glava, temna senca na nevidenih kolenih. Pri miru. Na to nenadoma gre dvojec, na to nenadoma nazaj. Zdaj recimo nespremenjen, za zdaj nespremenjen, obrnjena s hrbtom, povešeni glavi, mračni lasje, mračna bela. In lasje tako svetli, da v mračni luči mračno beli. Črna plašča do peta, mračno črna. Pete škornjev. Zdaj oba desno. Zdaj oba levo. Ko gresta naprej s težkim korakom. Ni tal. Težek korak kot po praznini. Mračne roke. Mračno bele. Dve prosti in dve kot ena. Tako nenadoma gresta, tako nenadoma nazaj nespremenjena kot ena temna senca, korakata s težkim korakom, brez nazadovanja. Praznina. Ušir in dal enaka. Višave in nižine. Nespremenljiva. Za zdaj, recimo, nespremenljiva. Odkoder ni vedenja. Ni rekanja. Recimo tako, samo tako mračna luč kot nikoli. Na vsem. Recimo jama v tej praznini, vrzel. In v tej jami, tej vrzeli, najmračnejša luč kot nikoli. Odkoder ni vedenja, ni rekanja. Praznina. Nespremenljiva. Zdaj recimo nespremenljiva. Praznina ni bila eno. Dvojec. Do zdaj ni bila eno in dvojec. Do zdaj. Praznina. Kako poskusiti reči? Kako poskusiti spodleteti? Nič poskusiti, nič spodleteti. Recimo samo... Najprej kosti. Naprej nazaj k njim. Tla, bolečina, nič kosti, nič tal, nič bolečine. Zakaj dvignjen, ne vemo. Za vsako ceno ne vemo. Če kdaj spuščen, ni izbire razen dvigniti. Ali nikoli spuščen. Zavedno klečeč. Bolje zavedno klečeč. Bolje slabše zavedno klečeč. Od zdaj recimo zavedno klečeč. Do zdaj, od zdaj, zavedno klečeč. Do zdaj. Praznina. Pred očmi, ki strmijo. Strmijo, kamor smejo. Ušir in dal. Višave in nižine. Tisto osko polje. Več ne vemo. Več ne vidimo. Več ne rečemo. Samo tisto. Samo tisto malo veliko praznina. Nazaj, da odrečemo, praznina gre. Praznina ne more iti. Razen, če gre mrak. Potem gre vse. Vse, kar še ni šlo. Dokler se mrak ne vrne. Potem vse nazaj. Vse, kar še vedno ni šlo. Eden lahko gre. Dvojec lahko gre. Mrak lahko gre. Praznina ne more iti. Razen, če gre mrak. Potem gre vse. Naprej nazaj. Bolje, slabše, spodleteno, recimo, glava. Sedeš vsega. Kal vsega. Vsega? Če vsega, potem tudi sebe. Ker če ne tam, kje potem sama? Tam v povešeni glavi, povešena glava. Roke, oči, senca z drugimi sencami v enakem mraku. Enaki oski praznini. Pred očmi, ki strmijo.
kje tudi sama, če ne tam tudi sama. Ne sprašuj. Ne. Spraševati v nemar. Bolje slabše tako. Glava, ne sprašujmo, če lahko gre. Recimo ne. Odvprašajmo ne. Ne more iti. Razen, če gre mrak, potem gre vse. Pojdi, mrak. Pojdi. Za zmerom pojdi. Vse za dobro. Za dobro vsega. Vsega. Čigave besede, vprašati v nemar. Ali ne v nemar, če rečemo ni vedenja, ni rekanja? Ni besed za čigar besede. On? Nekdo. Ni besed za nekoga, čigar besede. Nekdo. Nekaj. Ni besed za nekaj, česar besede. Bolje slabše tako. Nekaj ni narobe z nekom. Pomen. Pomen. Pomeni klečeči nekdo. Od zdaj naprej. Nekdo pomeni klečeči nekdo. Kot od zdaj dva za dvojec. Dvojec, ki težko koraka kot eno. Kot od zdaj tri za glavo. Glavo kot najprej rečeno za rečeno. Tako od zdaj. Da prihranimo čas. Čas za tratenje. Prihranimo čas za tratenje. Kot nekoč dušo. Kot nekoč svet. Nekaj ni narobe z nekom, potem z dvema, potem s tretjim, tako dalje. Nekaj ni narobe z vsemi. Daleč od tega, da bi bilo narobe. Daleč, daleč od bit narobe. Tudi besede, čigar že so. Koliko prostora za slabše. Kako skoraj resnično včasih skoraj zvenijo. Kako pomankljive v nesmislu. Recimo, da je noč še mlada in vzemimo k srcu. Ali bolje slabše, recimo vsaj del noči, žal še sledi. In vzemimo k srcu. Najprej nekdo. Najprej poskusi spodleteti bolje nekdo. Tam nekaj hudo ni narobe. Ne da kot je ni narobe. Brez obrazen narobe. Brez rok narobe. Brez... Dovolj. Hudičo narobe, zgolj narobe, lahko je slabše. Še slabše, še sledi. Najprej slabo, zgolj slabo. Še slabše, še sledi. Dodamo, dodamo, nikoli. Sklonimo. Naj bo sklonjeno, globoko sklonjeno. Glava v klobuku gre. Še več hrbta gre, plašč odrezan više, nič pod medenico, nič razen sklonjenega hrbta. Zgoraj brez, spodaj brez, za hrbtje, mračno črno, na nevidenih kolenih, v mračni praznini. Bolje slabše tako. Še slabše, še sledi. Na to poskusi bolje spodleteti dvojec. Slabo kot je, je kot je. Slabo kot ni... Najprej nazaj na tretje. Ne poskusimo še slabšati. Preprosto spet biti tam. Tam v tej glavi, v tej glavi. Spet biti ona. Ta glava v tej glavi. Stisnjene oči priklenjene samo na njo. Samo... Ne, tudi. Tudi na njo. Udrta lobanja... Pokvečene roke, stisnjene oči, ki zrejo. Spet biti ta senca, spet v tej senci, z drugimi sencami. Sencami na slabše. V mračni praznini. Na to? Najprej, kako vse hkrati v tem pogledu. Poslabšani nekdo. Dvojec, ki se slabša. In kaj še slabšati? Poskusiti slabšati? Sebe, mrak, praznino, vse hkrati v tem pogledu.
stisnjene oči priklenjene na vse. Na to dvojec. Slabšega na še slabše. Poskusimo še slabše. Iz zgolj slabega. Dodajmo. Nikoli. Škornji. Bolje slabše bosa, bose pete. Zdaj dvojec levo. Zdaj dvojec desno. Leva desna naprej. Bosa brez nazadovanja naprej. Bolje slabše tako. Malo bolje slabše kot nič tako. Na to tako rečeni sedeš in kal vsega. Te roke. Ta glava. Ta skoraj resničen zven. Proč. Od zdaj cel obraz. Nič rok. Nič obraza. Zgolj lobanja in pogled. Videno in videc vsega. Naprej. Strmimo naprej. Recimo naprej. Nekako naprej. Kakorkoli naprej. Dokler mrak ne izgine. Končno izgine. Vse končno izgine. V slabem in vsem. V slabo najboljšem slabšem vsem. Odkot mrak neznano. Za vsako ceno neznano. Nespremenljiva praznina. Recimo zdaj nespremenljiva. V šir in dal. Višave in nižine. Recimo cel v tej praznini. Tulec. Zapečaten. In v tej cevi ta isti mrak. Stari mrak. Kadarkoli kaj drugega, kjer bomo vse še videli, od ničesar zavideti, mračno videti. Nič nikoli ne videno. Od ničesar zavideti, mračno videti. To naslabše. Na to tako rečena praznina. Tako zarečena. Tisto osko polje, prepolno senc, dobro zarečeno. Praznina prežrta s sencami. Kako bolje slabše zareči? Dodajmo druge. Dodajmo nikoli. Dokler ne bo nujno. Za enkrat nič od tega. Mračno za enkrat. Drugi samo manjšajo, a z njimi, ko manjšajo druge. Ko se slabšajo, če je nujno. Druge za manjšanje, slabšanje. Dokler mrak ne gre. Končno gre. Za slabše vsega. Naprej. Nekako naprej. Kakorkoli naprej. Naprej. Recimo, da vse gre. Tako naprej. V lobanji in gre. Vse ne. Vse ne more iti, dokler ne gre mrak. Recimo torej, da vse razen dvojca gre. V lobanji nekdo in dvojec gredo. Iz praznine. Iz pogleda. V lobanji vse razen lobanje gre. Pogled. Sam v mračni praznini. Sam, da ga vidimo. Mračno vidimo. V lobanji samo lobanja, da jo vidimo. Oči, ki zrejo. Mračno videne. Z očmi, ki zrejo. Drugi gredo. Dolgo nenadoma gredo. Nato nenadoma nazaj. Nespremenjeni. Recimo zdaj nespremenjeni. Najprej eden. Potem dvojec. Od prvih dveh. Potem eden. Ali skupaj. In nato spet vsi skupaj.
sklonjen hrbet. Dvojec, ki težko koraka. Lobanja. Pogled. Vsi skupaj nazaj v lobanji. Nespremenjeni. Pogled priklenjen na vse. V mračni praznini. Oči. Čas je. Naprej nazaj. Da odrečemo, mrak lahko gre. Nekako nazaj. Mrak ne more iti. Da bi šel mrak, mora iti zavedno. Prav. Mrak torej lahko gre. A le zavedno? Nekdo lahko gre nezavedno. Dvojec tudi. Tretje ne, če ne je zavedno. Skupaj z mrakom zavedno. Praznina ne, če ne je zavedno. Skupaj z vsem zavedno. Mrak gre lahko na slabše. Nekako na slabše. Ne gre, če ne je zavedno. Zavedno, zavedno, zavedno. Še vedno mračno, še vedno naprej. Dokler še vedno mračno, še vedno nekako naprej, kakorkoli naprej, z besedami na slabše, pogled na slabše, da bi videli nič, v nič, da bi ga videli, mračno videli. Zdaj nekako naprej v nikamor vsi skupaj, vsi trije skupaj, tja, kjer vsi trije končno videti slabše. Sklonjen hrbet sam, težko koraka bosi dvojec. Lobanja in pogled brez vek, kje v oski širjavi. Recimo, zgolj širjave narazen. V tisti oski praznini širjave praznin narazen. Slabše, bolje, kasneje. Kaj, ko besede gredo? Nič. Zakaj tedaj? A recimo, da nekako naprej z namenom. Z manj namena. Še vedno mračno, pa vendar ne. Nekakor tako naprej. Recimo, bolje slabše, da besede gredo, kot nikakor naprej. Še vedno mračno in nikakor naprej. Katere besede zakaj tedaj? Nobenih besed zakaj tedaj. Nobenih besed, zakaj, ko besede gredo. Zakaj, ko nikakor naprej. Nekako nikakor naprej. Besede na slabše. Čigave neznano. Odkoder neznano. Za vsako ceno neznano. Zdaj je na njih, da rečejo slabše. One smejo. Zgolj one. Zgolj one. Vse one, mračne sence v praznini. Nič razen, kar rečejo one. Nekako rečejo. Nič razen njih, česar rečejo. Kdorkoli že, odkodorkoli že, rečejo. V najslabšem primeru spodletijo reči vse slabše. Še vedno ostanki uma. Še vedno dovolj. Nekdo, čigar nekje nekako še vedno dovolj. Brez uma in brez besed. Celo takih besed. Zato še vedno dovolj, še vedno ravno dovolj za srečo. Srečo. Še vedno ravno dovolj za srečo, ki jo zgolj one. Zgolj. Še vedno dovolj ne vedeti. Ne vedeti, kaj rečejo one. Ne vedeti, kaj besede, ki jih rečejo, rečejo. Rečejo, izločajo. Recimo, bolje slabše izločajo. Kaj besede, ki jih izločajo, rečejo. Kaj tako rečena praznina, tako rečeni mrak, tako rečene sence, tako rečena sedež in kal vsega? Dovolj vedeti, da ni vedenja. Ni vedenja, kaj besede, ki jih izločajo, rečejo. Ni rekanja. Ni rekanja, kaj nekako rečejo. Ko smo pri tem, naprej nazaj k težkim korakom dvojca. Leva, desna. Leva, desna, bosa, brez nazadovanja naprej. Torej besede ona dva. Zdaj nazaj k njima, ker ni bolje naprej in bolje spodletet. Spodletet slabše, morda od vsega, še najmanj. Lobanja,
in pogled brez vek. A tudi ta za slabše. A ne kar tako za slabše? Resnično. Resnično. Pa vendar najprej recimo najslabše od vsega, starec in otrok. Najslabše v iskanju slabšega. Slabše v... Luknje za nikakor naprej. Kako dolgo? Luknje kako dolgo, dokler nekako naprej. Znova nekako naprej. Vse gre, ko nikakor naprej. Čas gre, ko nikakor naprej. Slabše manj. Nikakor več. Slabše, ker manjka boljše manj. Manj najboljše. Ne. Nič najboljše. Najboljše slabše. Ne. Ne najboljše slabše. Nič. Ne pa najboljše slabše. Manj najboljše slabše. Ne. Najmanj. Najmanj najboljše slabše. Najmanj nikoli nič. Nikoli ne pristanimo na nič. Nikoli nas nič ne izniči. Neizničljiv najmanj. Recimo, da najboljše najslabše. Zmanjšajočimi besedami recimo najmanj najboljše slabše. Ker manjka slabše slabše. Nezmanjšljivo najmanj najboljše slabše. Dvojec. Roke. Držani držeči roki. Ta skoraj zven. Kot ko najprej rečeno na pokvečenih rokah glava. Pokvečene roke. Ona dva torej besedi. Tu zdaj držana držeča. Kot ko najprej rečeno. Neodrečeno, ko najslabše rečeno. Proč. Držani držeči roki. Tudi prazni. Proč? Nobenih rok? Ne. Prihranimo, da recimo na slabše. Nekako slabše, nekako recimo. Za zdaj še vedno videno, mračno belo. Dve mračni beli prazni roki, v mračni praznini. Tako najmanj naprej, dokler je še mrak. Od mračnega k še bolj mračnemu, do najmračneje mračnega. Najmanj v najmračneje mračnem. Najbolj mračno. Najmanj in najbolj mračno. Neposlabšljivo najslabše. Katere besede, zakaj potem? Kako skoraj resnično še vedno zvenijo? Kako se nekako cedijo z nekega mehkega uma? Cedijo van in iz njega. Kako vse razen ničevo do zadnjega nezmanjšljivega najmanj kako nikakor manjšati. Tako malo slabše starec in otrok. Držani držeči roki gresta. Težko korakata narazen. Leva desna bosa brez nazadovanja naprej. Vrzel se še ne slabša, razen za nekatere, ko nekako, nikakor nekako slabše naprej. Naprej, nazaj, da odrečemo pogled priklenjen na vse. Ne, pač pa od zdaj, do zdaj to in zdaj tisto. In zdaj od poslabšenega dvojca do naslednjega zgolj na slabše. Do zgolj lobanje in pogleda. Od teh bolje slabše lobanja, naprežje odkar dvignjena. Zdaj recimo zgolj čelo, brez temena. Zgolj od senc do senc. Zgolj nanjo in na pogled priklenjen pogled. Zgolj sklonjen hrbet
in dvojec meglic v praznini. Tako bolje kot nič slabše, od zdaj tretje. Nekako spet naprej nazaj do zgolj sklonjenega hrbta. Nič, kar bi kazalo na ženskega, pa vendar ženski. Zmehčanega mehkega se cedi beseda ženska. Besedi stara ženska. Beseda nič, kar bi kazalo na hrbet zgolj ženske, pa vendar ženske. Tako bolje slabše od zdaj tista senca ženska. Starka. Koprneči, tako rečeni um, že davno izgubljen v koprnenju. Tako zarečeni. Do zdaj tako zarečeni. Zaradi dolgega koprnenja izgubljen v koprnenju. Dolgo koprnenje za manj. In še vedno koprnenje. Še vedno rahlo koprnenje. Še vedno rahlo koprnenje za manj. Za še rahlejšim. Za najrahlejšim. Rahlo za manj koprnenje, za najmanj koprnenje. Nezmanjšljivo najmanj koprnenje. Nemirno za manj, najmanj še vedno koprnenje. Koprnenje, da vse gre. Mrak gre. Praznina gre. Koprnenje gre. Za manj koprnenje, da za manj koprnenje gre. Rečeno je zarečeno. Kadarkoli rečemo rečeno, rečemo zarečeno. Od zdaj zgolj rečeno. Nič več od zdaj zdaj rečeno in zdaj zarečeno. Od zdaj zgolj rečeno. Rečeno za zarečeno. Da bo zarečeno. Hrbet naprej, nekako naprej. Od zdaj zgolj hrbet. Nič več od zdaj zdaj hrbet in zdaj hrbet naprej. Od zdaj zgolj hrbet. Hrbet za hrbet naprej. Hrbet za nekako naprej. Če bolj mračno, manj luči, potem bolje slabše več mraka. Torej, odrečeno bolje slabše, nikakor pa ne več. Bolje slabše kaj? Rekano? Rečeno? Ista reč. Isti nič. Isto vse razen nič. Odrecimo torej, da vse gre. Nič ni šlo. Samo nikakor naprej. Nič ni šlo in nikakor naprej. Vse tam, kot sedaj, ko nekako naprej. Mrak. Praznina. Sence. Samo besede so šle. Izcedek šel. Dokler se spet ne pocedi in naprej. Nekako pocedi naprej. Naprej, naprej, naprej. Daleč, tako daleč od narobe, tako daleč, daleč, daleč od narobe. Poskusimo bolje slabše še en pogled, ko z besedami in ko brez, ko nekako in ko nikakor, ko vse videno enako, ne vse videno enako, videno drugače. Od istega pogleda videno drugače. Ko z besedami in ko brez. Ko nekako in nato ko nikakor. Kako spodletet recimo? Kako videno drugače? Manj. Manj videno. Manj gledanja. Manj videno in manj gledanja. Ko z besedami in ko brez. Ko nekako in nato ko nikakor. Pogled mračen od besed. Sence mračne, praznina mračna, mrak mračen, vse tam kot ko brez besed, ko nikakor. Zgolj vse mračno, dokler spet prazno, spet brez besed, nikakor spet. In nato vse razkrito, pogled razkrit,
da so besede mračne. Nazaj odrecimo, da sence gredo. Gredo in se vrnejo. Ne, sence ne gredo, še manj se vrnejo. Niti ni starkinega sklonjenega hrbta. Niti starca in otroka. Niti čela, lobanje in pogleda. Meglice pač. Sence se meglijo, ko je pogled priklenjen na eno samo. Ali nekako spet besede. Ne iti, niti se vrniti. Dokler mračno, če kdaj gremo in se nikdar ne vrnemo. Praznine za, ko besede gredo, ko nikakor naprej. Na to vse videno, kot samo tedaj, razkrito. Vse razkrito, kar besede zamračijo. Tedaj nič izcetka, nič sledi na mehkem, ko se z njega spet cedi. Van spet cedi. Zgol izcedek zavideno, kot videno z izcetkom. Mračno. Ni izcetka zavideno razkrito, za ko nikakor naprej. Ni izcetka, za ko izcedek gre. Od zdaj vrzel širjava. Širjava praznina med dvojca. Z enako težkim korakom dalje, brez nazadovanja, naprej. Vsaj to bolje slabše. Dokler besede za še slabše. Slabše besede za še slabše. Vsak bolje slabše za nič. Sence, mrak, praznina. Slabše za nič. Manj ni dobro. Slabše ni dobro. Samo eno dobro. It. Zavedno it. Vse razen praznine. Ne. Tudi praznina. Neposlabšljiva praznina. Nikoli manj, nikoli več. Nikoli od prvič, ko smo rekli nikoli. Odrekli nikoli. Slabše rekli nikoli, da bi šli. Recimo otrok gre, kot da gre. Iz praznine, iz pogleda. Praznina potem ne toliko več. Recimo starec gre, starka gre, kot da gresta. Praznina potem spet ne toliko več. Ne. Praznina največ več skoraj. Slabše ko skoraj. Tedaj manj. Sence, kot da so šle. Če tedaj ne tako zelo več, potem zelo manj, tedaj manj slabše? Dovolj. K vragu s praznino. Nepovečljivo, neposlabšljivo, največ, več, več, skoraj praznino. Nazaj k nekoč tako rečenemu dvojcu kot enem. Med njima širjava. Recimo bolje slabše, zdaj je vse šlo, razen trupov. Ničesar pod medenicama, ničesar nad zatiljema. Zgoraj brez, spodaj brez, zad trupli. Brez nog težko korakata. Leva, desna, brez nazadovanja, naprej. Pogled priklenjen na pogled. Sklonjena hrbta, mgljiv pogledu. Priklenjenem na pogled, dve črni luknji, mračno črni. Skozi lobanjo noter v mehkobo, iz mehkobe skozi lobanjo ven. Razprto v nevidenem obrazu. Je to napaka, manko napake. Poskusimo bolje slabše v lobanji. Dve črni luknji v spredaj lobanji, ali ena. Poskusimo bolje slabše ena. Ena mračno-črna luknja v sredini spred lobanje. Upekel vsega, izpekla vsega. Tako bolje kot nič, slabše recimo od tod zdaj pogled. Pogled. Priklenjen na trup starca brez nazadovanja naprej. Poskusimo bolje slabše klečat. Noge šle recimo bolje slabše klečat. Nič več, če kdaj naprej. Recimo nikoli.
Recimo nikoli naprej. Kdaj klečali? Noge šle s pogledom bolje slabše, recimo kdaj klečali? Pogled stran k otroku in slabše enako. Širna praznina med starcem in otrokom, mračne sence na nevidenih kolenih. Eden zamegljen, eden jasen, mračno jasen. Zdaj eden, zdaj drugi. Nič, kar bi kazalo na otroka, pa vendarle otrok. Moškega, pa vendar moški. Starega, pa vendar starec. Nič, pa vendar cedimo, kako nič, pa vendar. Nasklonjen hrbet, pa vendar starčev. Na drugega, pa vendar otrokov. Majhnega otroka. Nekako spet in vse v pogledu spet. Vse naenkrat kot nekoč. Bolje slabše vse. Trije sklonjeni pogled, cela ozka praznina, nič meglic, vse jasno, mračno jasno. Črna luknja zeva na vsem. Vse je skozi njo ven, vse je skozi njo not. Nič, pa vendar ženska. Staro, pa vendar starka. Na nevidenih kolenih. Sklonjena kot v ljubečem spominu sklonjeni na grobniki, na tistem starem pokopališču. Imena šla in od kdaj do kdaj. Nemo sklonjeni nad grobovi nikogar. Vsi enako sklonjeni. Enake širjave narazen. Takšno zadnje stanje. Najnovejše stanje. Dokler nekako manj za manj, slabše za manj. Kaj so bile lobanje, da so šle, skoraj šle? V čem potem črna luknja? Iz česa potem? Kateri zakaj vsega? Bolje je slabše tako? Ne. Lobanja bolje slabša, kar je od nje ostalo, od mehkega. Najslabši zakaj vsega od vseh? Zato lobanja ostane. Kar ostane od lobanje, ostane. Vanjo še vedno luknja. V kar ostane od mehkega, iz česar malo je ostalo. Dovolj. Nenadoma dovolj. Nenadoma vse daleč. Brez premikanja, nenadoma vse daleč. Vsaj? Tri točke. Ena luknjica. V najmračnejši mračnini. Širjave narazen. Na mejah brezmejne praznine. Odkoder nikamor naprej. Najboljše slabše nikamor naprej. Nikakor manj. Nikakor slabše. Nikakor nič. Nikakor naprej. Recimo nikakor naprej.